po zadevi off the record, tu bi imela, če dovolite, še dve podoprašanji. Prva, razumem vas, da ne boste sprožili pregona zoper novinarja, ki je to posnel. Zakaj ne? Nikoli. Zato, ker je taka moja drža, slišali ste na začetku mandata in isto boste slišali na koncu, nikoli ne bom vložil tožbe zoper novinarja ali medij. Pač taka je moja odločitev. Ali ste imeli zaradi tega, kar se je pojavilo na YouTubeu, že kaj negativnih izkušenj ali pa pogovorov zlasti z diplomati, drugimi ne. Politiki iz mednarodne skupnosti? Ne. Ali kako recimo pričakujete, da se boste gledala z Viktorjem Orbanom recimo četrtek, petek, naslednji teden? Kot dva prijatelja, kot vedno. Samo še to, mislite, da je to prišlo na internet kot posledica koalicijskih zdrah, da je tukaj bil tudi kakšen politični motiv prisoten, da se je to objavljal? S tem se veliko ne ukvarjam. Stvari se zgodijo in ker so druge stvari vendarle pomembnejše, se jim moram posvečati. Me le morate razumeti, kot predsednik vlade moram imeti neko prioriteto, prednostne naloge. To, kar se je zgodilo, ni prijetno, vendar pa ne tako zaskrbljujoče za usodo te države, kot so stvari, o katerih se zdaj odloča. To me morate razumeti.